Dan 35, danes bova ful trpela. Tukaj gor greva. 4 ure ne bom mučil svoja. Mogoče bo več, ure. Odvisno koliko bo pridna. V hrib. 4 ure v hrib. 4 ure. Pes. Evo, mi smo štartali. Ona že uživa. Ne da živaš? In gremo. Čaka nas 2 uri gor, 2 uri dol. Smo na četrtini poti. Čaka nas še 3 četrti in dol. Na 3/4 poti, torej zelo blizu vrha. Tukaj razgleda ni edina znamenitost, je pa najstarejši mango, skoraj 300 let star mango. Na špici St. Luce, top of the top. Uspelo nama je in to prva je prišla na vrh. Na vrhu sveta je svoj, ful visoko. To je to, zmagala sva. Torej, bila sva na Pitonu, tako ime te gore, ki ima 798 metrov nadmorske višine. Štartali smo iz nule, predvideno na pot gor je 4 ure. Torej, 2 gor in 2 nazaj. Mi smo vse skupaj opravili 1:35 gor in koliko dol? 1 uro dol. O ja. Lahko nas kličete blisk. Zdaj smo prav prijetno utrujena. In bova prav prijetno zaspala. Ja. Jutri naj bo vse bolelo. Ne, naj ne bo. Jaz mislim, da bo. Lahko noč. Lahko noč.